Io temo di Utah, začeli smo s podjetjem Afrika Bambata d.o.o. in Istočnica, vsekakor da je nekje čisto druge v Južnoafriški republiki, eden izmed najtežjih preizkusov za športnike, točne za kolesarje na mountainbikih. Nino Cokan, lepo zdrav še enkrat. Zdravo. Nino. Pa Nino. Pa... Zdravo. Zdravo! Na blisko sem te enkrat, še enkrat pozdravil, da vidimo, boš odreagiral isto, kot da si prmaši. Ampak. Ali lahko sem nekaj? Andy, ja. Glavni sponsor sem Nino, tako da. Čakaj malo, vaše podjetje Afrika Bambata d.o.o. je kaj tako, sponsor? Tako, sponzorira odpravo slovenske ekipe v Afriko. Na ta mountain bike race. Tako, vsi te sodniki so moji ljudje, tako da Nino. Aha. Pokazali ti bomo tudi bližnjice. Čakaj, 9 etap je, vsi sodniki na etapah merilci so tvoji, kaj? Tako, ja. Bili so prvo, so delali v jami, potem so zdaj, mislim, naredili se eno tumarijo in so zdaj kazensko premeščeni kot sodniki na... Aha, zdaj da bi predvideval, da bi oni zdaj lahko prišli nazaj v rudnik, ker to je le blagodejno delo, tako. Morajo kako slugice kdaj narediti. Točno tako ne. A s tem sprav razumel, Nino, če hočeš ti biti dober cajt, se moš obrnati na Endija, ker se da tukaj pri časih malo mutiti. Ja. Vse to mi je že v bistvu prej razlagal, ampak šele zdaj sem dojel, kaj je res mislil. Ja. Roka roko umije, ne? Tako, jaz sem presajena. Na grpove. Ja, ne, v bistvu jaz bom mogel tako tisto nalogo, ne, za njega pač nabirati diamante med etapom, ne, on bo pa pač poskrbil, da tist čas bo nekot se noter dolgo skozi njegove sodnike, da bom lahko preko bližnic prej do cilja etap. Ne? Absolutno, ne, ker potem mislim, da še ostaneš ti nekaj časa pri nas v Afriki, ne, to se ne motim. Ja, res. Zdaj pa, v redu, ta mountain bike tekma je 9 etap. Slišal sem, da se to prijavili 20 tisoč ljudi, potem pa se kot ena loterija izbere 600 tekmovalcev. Ja, res je, 600 tekmovalcev in v bistvu vsi dobijo po eno povabilo, da povabijo še partnerja, tako da tekmuje 1200 tekmovalcev oziroma 600 parov. 9 etap, skoraj 1000 km, v redu, je konc te dirke, boste zdržali, boste zgoreli. Ja, zdržava, definitivno. In pol čez en teden ostanete v Južnoafriški republiki, je pa še Iron Man, je to res? Ja, res je. V bistvu ostali grejo domov, jaz se odpravim nekje 500 do 600 km stran, lokacija Port Elizabeth, kjer je pa Iron Man Afrika, kvalifikacija za Havaje. Nino, jaz mislim, da bi se mogel ti preimenovati v Sport Bilja. Ja, za našo pomočjo je res lepo Sport Bilja, nekaj ti... Imate pa vi spal, samo trenutek, da razložim, ne, on bo spal v luksuznih hotelih, ja. Ima zasebni avion do naslednjega mesta, tako da se bo lahko spočil. A bo še golo kdo namestnega? Tudi, imamo črnice za to. A lahko sem nekaj vprašal, jaz končno. No, pa da. Mene je ful presenetilo to, gospodeni, da ste zopet sponsor tele ekipi, ki se zdaj odpravlja kolesari, goniti naokoli, ampak verjetno se dobro poznate z ekipo, ne? Zelo dobro. Kako pa je ime sotekmovalcu, ki gre z Ninom v Južno Afriko? Jože. Kako se opiše? Rančnik. A je to on? Pa je lepa. Zmislil si je. Sada bo povedal ime še od Unga. Pa ga veš?